Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. V tokratni belokranjski obzornik, zadnji pred poletnimi počitnicami, smo strnili kar nekaj tem. Začenjamo pa v prazničnem vzdušju. Ob današnjem dnevu državnosti so v minulih dneh pripravili slovesnosti vseh treh belokranjskih občinah. Mi pa smo se tokrat kljub dežju udeležili praznične prireditve v občini Metlika. Združili so jo namreč s praznovanjem 80-letnice prostovoljnega gasilskega društva Križevska vas. Že leta to delamo v Metliki, saj ob takšnem prazniku je prav, da smo poleg ljudi, s katerimi delamo vsak dan, katerim zaupamo, in gasilci so to v vsakem primeru. Pomagamo na ta način tudi gasilskemu društvu, tako malo finančno, kot tudi moralno, da nekaj naredijo več, dobijo neke nove opreme, da lahko lažje delajo, da se izobražujejo, in to je nam danes namen. Pred gasilskim domom v Križevski vasi se je zbralo okrog 150 gasilk in gasilcev iz vseh gasilskih društev v metliški občini in več prijateljskih iz Slovenije in Hrvaške, da bi skupaj proslavili dan državnosti in 80-letnico Križevskega gasilskega društva, ki ga je zaradi potreb ljudi po velikem požaru v vasi leta 1935 ustanovila skupina vaščanov. Danes društvo šteje okrog 100 članov in s ciljem pomagati ljudem povezuje vse krajane. V zadnjih letih sicer večjih požarov ne beležijo, zato pa je toliko več naravnih nesreč, ob katerih je njihova pomoč nepogrešljiva, so poudarili govorci na slovesnosti, na kateri so namenu predali kar dve pridobitvi križevskih gasilcev. Novo briskalno in moštveni gasilski avto. Sredstva za gasilsko brizgalno je glavnim dala občina Metlika. Samo vozilo, sicer starejšega letnika, smo pa prispevali sami. Novi pridobitvi seveda veliko pomeni ta križevskim gasilcem, ki sedaj ocenjujejo, da so dobro opremljeni za vsa posredovanja ob morebitnih nesrečah. No, v glavnem smo zadovoljivo opremljeni, sicer če bi, niti ni potrebne kakega novega vozila, kljub vsemu smo opremljeni. V naši občini je 18 društev, osrednje društvo je zelo dobro opremljeno, sektorska tudi, ta manjša društva pa imamo še kar nekaj za postoriti. Gasilska zveza Slovenije je sprejela določene kriterije, pravila, po katerih mora biti društva opremljena, tudi koliko aktivnih članov mora vsako društvo imeti, in mi se trudimo, da po svojih najboljših močeh temu sledimo. Zavedamo se namreč pomena gasilskih društev, je v svojem govoru poudaril Zevnik. Gasilska društva so postala temelj družbenega življenja po naših vaseh in po celi občini, nasploh v Republiki Sloveniji. Brez gasilskih društev, brez tega prostovoljnega dela gasilcev, brez druženja marsičesa danes ne bi bilo. In to je razlog, da v metliški občini dan državnosti praznujejo v družbi gasilcev. Gasilcem seveda želimo, da bi imeli čim manj dela. Obzornik pa nadaljujemo z optimistično zgodbo, ki jo že 30 let piše škofjeloško družinsko podjetje Polikom, ki je pred 3 leti odprlo svojo proizvodno enoto v Črnomlju. Nedavno so pripravili dan odprtih vrat in belokranjcem predstavili, kaj in kako delajo. Delamo izdelke največ meri za avtomobilsko industrijo in tudi ta branža nam najbolj raste. Delamo pa dele v avtomobilih od ročne zavore do nosilcev pedalov, do nosilcev motorjev, do raznih zobnikov, ki pomikajo brizavce. Lahko omenim, da vsak drugi avto na svetu ima en naš del samo. Vsak drugi avto na celem svetu, ker naše izdelke grejo v Mehiko, v Ameriko, v Brazilijo, potem če se obrnemo dol na Azijo, na Kitajsko, Korejo, potem na Japonsko, seveda pa Evropa. Ne? Da bi sledili kupcem, načrtujejo odprtje podjetja tudi v Mehiki in na Kitajskem. Letos aprila smo pri našem največjem kupcu imeli konferenco,
In nam je dal jasno vedeti, rekel, ali greste z nami, ali pa iščemo nekoga drugega. Ampak če ne greste z nami, potem bomo tudi v Evropi iskali nekoga drugega, ki ne bi vas zamenil. Tako da nam ni drugega preostali, tako da prve načrte že imamo narejene za Mehiko. Tam bomo 7 let odprli že podjetje, zaposlili mogoče prvih 10 ljudi, ampak tam bomo delali izključno izdelke za področje Mehike, Amerike in pa Severne Amerike in pa Južne Amerike. Tako da to ne bo vplivalo na njihove načrte v Črnomlju, pravi Stanonik. Črnomelj nam je v bistvu zdaj preko zlata priložnost, da lahko rastemo, ker na sprotnem primeru bi imeli hude težave, ker na lokaciji obstoječih, kjer smo, tam ne moramo več rasti, tam je pač in tudi tam ne želimo preko zdaj investirati. So pa investirali v Črnomlju, kjer so kupili del prostorov nekdanjega Danfosa, jih obnovili in energetsko sanirali, ter v njih spostavili proizvodnjo z najsodobnejšimi stroji in opremo, ter zaposlili 40 delavcev. Tako, kot sem je obljubil pred leti, da se neko začnemo z 10 ljudmi, v 3 letih se neko 40 in točno toliko jih danes imamo, mislim pa, da v 3 do 5 let bo tle 150 ljudi, nekaj zaposlenih. Njihova proizvodnja je sicer precej avtomatizirana. Avtomobilska industrija je izredno zahtevna. Oni ne želijo, oni imajo cilj, da je na 1 milijon izdelanih kosov lahko 1 slab ali pa 2 slaba. Ne? In to z roboti lahko preprečimo, da je izključen vpliv človeškega faktorja. Seveda pa ne moramo delati brez ljudi. Ljudje so pač ljudje, ki morajo biti. Ampak zato, da nekdo nekaj pobira iz stroja, to je škoda. No. Rajš dajemo ljudem drugo delo, ki je više vrednota. No. Razvoj podjetja, ki trenutno zaposluje 200 ljudi, je sicer ostal v Poljanah pri Škofji Loki. Res je razvoj ostal v Poljanah. Tam je 30 let tradicije, ampak postopno selimo oddelke po oddelke sem. Tako da tudi v bodoče bo v Črnomlju se izdelovalo orodja, se bo izdelali prototipe, razvijali izdelke. Ampak to je potreben čas, treba nabirati izkušnje, tako da tudi mi vozimo ljudi iz Črnomlja v Poljane, da se učijo, da pridobijo znanja, da jih prenašajo potem v Črnomlju na svoje sodelavce. In moram pa reči, da te ljudje so zelo pripadni in to nam je zelo všeč. In po 3 letih ocenjujejo, da je bila njihova odločitev, da pridejo v Črnomelj prava. Mislim, da je prava odločitev in da vsaka druga bi bila slabša kot druga ta. Zato že načrtujejo nove naložbe v njihovi proizvodni enoti v Črnomlju. Najprej bodo to novi stroji, pravita brata Stanonik, ki sta pred 30 leti začela graditi podjetje v kletnih prostorih domače hiše. Danes pa je njihov cilj postati sistemski dobavitelj avtomobilski industriji in prepoznaven dobavitelj sklopov za ostala področja. Zato so usmerjeni v nenehne izboljšave ter iskanje novih projektov in kupcev, pravita brata Stanonik. Da znajo in zmorejo, dokazuje razvoj njihovega podjetja, ki so ga ob 30-letnici predstavili tudi v zborniku. Podjetju Polikom želimo, da uresniči zastavljene načrte. Vas pa v prihodnjih minutah vodimo na belokranjski piknik. Tako so v Črnomaljskem domu starejših občanov poimenovali tradicionalno srečanje njihovih stanovalcev, svojcev in zaposlenih. Pridružili smo se jim v njihovem parku, da bi malo poklepetali z njimi. Posebej zgovorni so bili člani domskega pevskega zbora Jorkovan. Nekateri so v domu že več let in pravijo, da so zadovoljni. A kaj mi manjka? Zdravja mi manjka, me vse boli meri, pa kaj čem. Bo me bi bila rešil doma, ampak me nima kdo mir, vsi so po služba in moram biti glihto za enkrat. Doma me nima kdo pedenjati, ne, pa edini izhod je bil, da greš nekam. Ne. Nekateri se tako branijo, ne bi v dom, pa se ni slabo tudi. Pa kaj naj boš, ne moreš biti deci v breme. Oni imajo svoje življenje, moraš sprejeti tako, kot je. Pa zelo sem zadovoljen, ta dom je enkratni, res. In osebje je odlično, tako da nimam kaj reči. Tudi Lidija Malešič, ki vsak dan prihaja v dom, kjer obiskuje svojo taščo, je zadovoljna. Vidim veliko truda, veliko dobre volje vloženega s strani zaposlenih, ki jo dajejo našim najdražjim v trenutku, ki jo potrebujejo,
to oskrbo in jo mi ne moremo dati, žal. Podobne zgodbe so nam pripovedovali tudi drugi stanovalci in njihovi svojci, ki so se udeležili tradicionalnega piknika. V domu, ki so ga v minulih letih energetsko sanirali in obnovili, sicer biva 187 stanovalcev. Ta trenutek je dom praktično zaseden, čakalnih dob pa ni. Vse vloge, ki jih dobimo, sproti sodelavci rešujemo in kar se da hitro omogočimo tudi sprejem v naš zavod. Nič več ni torej dolgih čakalnih vrst, kakršnim smo bili priča pred leti. Razlogov je več. Prvič ocenjujem, da je število kapacitet v Sloveniji poraslo nesorazmerno glede na potrebe starejših ljudi in pa tudi na starostno strukturo. Vi najbrž veste, da pri nas še vedno velja nekak normativ, v dom naj bi šel uporabnik star 65 let in več. Vse projekcije, vse statistični podatki so delani na starejše, ki so stari 65 let in več, medtem ko danes mi strokovni delavci že vemo, da potreba po pomoči se prične pri 80 in več. Znano je, da se v zadnjih letih nekateri Belokranjci odločajo za namestitev svojcev v dom na Hrvaškem, kjer so nižje cene. A to ni razlog, da ni več čakalnih vrst v Črnomlju, pravi direktorica. V prvem letu odprtja doma na Hrvaškem smo beležili nekaj odhodov tudi iz našega doma. Medtem, ko zdaj zaznavamo, da so odhodi od nas nehali. Gotovo pa je manj ljudi v domu zaradi ekonomske situacije v Beli krajini. Brezposelni se namreč odločajo, da svojce obdržijo doma, dokler se le da. S tem pa tudi mi velikokrat se vključujemo v te pomoči, tudi svetujemo vsem svojcem in vsem starejšim, če se le da, tudi z našo pomočjo, pomočjo svojcev, sosedsko pomočjo, naj ostanejo doma do zadnjega. Nameravajo pa v Črnomaljskem domu starejših občanov narediti oddelek za težko bolne in neozdravljivo bolne osebe, kar pomeni tudi za mlajše iz občine Črnomelj. S tem bomo nekako zagotovili to, kar nam danes manjka v celotni Sloveniji, se pravi oskrbo za najtežje bolane uporabnike za 5 mest. Je povpraševanje? Je. V domu se torej prilagajajo razmeram v družbi. Predvsem pa skrbijo, da njihovi stanovalci čim lepše preživljajo jesen življenja. Kamenček v tem mozaiku je tudi vsakoletni piknik, ki ga pripravljajo. Od najstarejših pa k najmlajšim. V Črnomaljski Jurjevanski Dragi je minulo soboto potekal dobrodelni otroški festival Juhuhu počitnice, ki so ga že drugo leto zapored pripravile prostovoljke društva Smanj na plac. Lep je bil pogled na Jurjevansko Drago, polno otroškega smeha in razigranih otrok, ki so se zabavali, sodelovali v spretnostnih igrah in nagradnih tekmovanjih, spremljali program na odru in ustvarjali v 15 različnih delavnicah. Lahko malo zmotim? Kaj delate? Milo vlačem. Kaj bo zdaj nastalo to? Milo, pač okoli plincena. Ja, pa to prvič delaš? Da. In? Všeč mi je. Filcanje oziroma polstenje volne je navdušilo tudi Ano. In kaj boš še danes tukaj počela? Veliko stvari. Ti je všeč? Ja. Podobne odgovore smo slišali tudi od drugih otrok, ki so o pomoči prostovoljcev zauzeto ustvarjali. Kaj ti zdaj tukaj delaš? Tako malo pišem po majici. Po majici si se podpisal? Da. Bo še kaj nastalo na njej ali bo samo podpis? Bo tudi tako morje in palma pa sonce. Medtem, ko je bil Leonardo z mislimi na morju, pa se je Nejc povzpel na policijski motor. Lepo je. Ja. Ja? Velik je, fajn. Velik? Ja. Se dobro počutiš na njem? Ja, ja. Navdušeni pa niso bili le otroci, ampak tudi njihovi starši. Super je. Zelo lepa priložnost za otroke in za nas starše, da malo poklepetamo med sabo, ki se z
nekaterimi dolgo časa ne vidimo. Otroci pa uživajo. To me zelo veseli, da odziv že je. Sicer smo drugo leto šele in moram priznati, da šele vtise dobivamo, kaj bi želela lokalna skupnost imeti. Se pravi, s čim bi rada otroke razveseljala. Naš cilj pa je dejansko, da nudimo dogodek, ki ni usmerjen v napihljiva igrala ali pa kakšne take poceni igre, ki bi otroke zaposlili, ampak da jim pokažemo, kako se v lokalni skupnosti lahko ukvarjajo z različnimi športi, kaj jim skupnost nudi in da znotraj tega spoznajo različne poklice, ki so in da mogoče s tem tudi vidijo, najdejo svoj interes, se preizkusijo. Pa tudi, da začnemo otroke čim prej vzgajati vzajemnosti, dodaja Pogačnikova. Razigrani otroški festival je bil namreč dobrodelen. Zbirali so denar za obnovo igrišča v Vinici. Mi verjamemo, da lahko lokalna skupnost, če stopi skupaj, nekaj zgradi. Zato smo se letos tudi odločili, da pokažemo, da lahko vsak prispeva in zato na nek način nagrajen. Se pravi, vzajemnost ne gre za to, da se splača, ampak prispeva. In zato je tudi naš slogan, če pogledate, pomagam pomagati. Kar pomeni, da ko pride v drago in če bi rad sodeloval, lahko tudi pokaže, da je vzajemen in da nek prispevek, ki bo nekomu pomagal v nečem boljšemu. Druga opcija je srečalo, veliko sponzorjev nam je materialne donacije dala, vsak otrok se razveseli, če kaj lahko prejme, spet zamenjava za donacije. In tretja opcija, če kdor želi donirati, naj da. Skratka, skupnost dela za skupnost. Vsak prispevek pa šteje, pravijo v društvu Smen na plac, ki vsak mesec na istoimenskem sejmu kreativnosti in vzajemnih idej povezuje Belo krajino. Zelo sem vesela tega dogodka, še bolj pa sem vesela, da bomo mi nekako tudi v tem letu pridobili eno veliko in zelo pomembno pridobitev, ne samo za naše učence, pač pa za celoten kraj. Posebej pa sem zadovoljna in ponosna na to, da so se naši učenci skupaj s starši v takšnem številu odzvali in se udeležili današnje prireditve, kajti zastopani so čisto vsi razredi od 1. do 9. s točkami programa, kakor tudi otroci dveh starejših skupin iz vrtca. Ja, zaenkrat zgleda zanimivo. Udeležili smo se, ker otroci obiskujejo osnovno šolo na Vinici. A tudi s prispevki bomo kaj probali pomagati, da končno pride do igrišča. Seveda pa festivala otroškega veselja in dobrodelnosti ne bi bilo brez številnih prostovoljcev. Dejansko vse temelji na prostovoljnem delu in moram najprej pohvala vsem, ki se so odločili. Najprej košarkašem KK Kolpa, ki so včeraj v dežju postavljali šotor. Potem naše prostovoljke, ki zdaj vodijo delavnice in vse druge, ki so pred tem pomagale, da smo sploh prišli do te izvedbe. Dekleta se trudijo, uspeva jim, želanje bo lepo, mislim, da bo letos še lepše. Zdaj smo še himno naredili festivala Juhu počitnice. Mi, ki vemo, kaj so počitnice, jih kome čakamo. Pomankajo take prireditve in je ta ena dobrodošla za otroke in za starše. Kljub popoldanski nevihti je torej festival več kot uspel. Društvo Smen na plac pa je vnovič pokazalo, da se da z dobro idejo in zagnanim delom narediti veliko. Članice Metliškega plesnega društva Krokar pa so veliko dela in truda vložile v pripravo plesne predstave Čarovnik iz Oza, ki je navdušila polno dvorano tamkajšnjega kulturnega doma. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Ja, današnja predstava je bila za nas kar precejšen zalogaj. Smo si vzeli kar dela, veliko je bilo priprav, veliko je bilo skupnih vaj. Se smo združili vse otroke v društvu, se pravi stare od 4 do 17 let, ki plešajo aktivno v treh plesnih smereh. Plešajo torej balet, sodobni ples in hip-hop. V
V tokratni plesni predstavi, ki so jo pripravili ob zaključku plesne sezone, je glavno vlogo odlično plesala Brina Dokl, na oder pa je stopilo 51 otrok. V društvu sicer štejejo več kot 70 aktivnih članov, ki plešejo v 11 plesnih selekcijah pod mentorstvom 5 mentoric. Imamo tudi letos eno mentorico na novo, je sicer naša plesavka, ampak je letos spet začela učiti, Monika Bradica, ostale pa so Brina Dokl, Sanja Kašaj, Nikolina Lalič in moja malenkost. V njihovo plesno društvo, edino v Beli krajini, so vključeni otroci iz vseh 3 belokranjskih občin. Interes za ples pa je velik, vsako leto večji, pravi Firova. Vidijo, da delamo uspešno, trudimo se, pristopati k plesu ustvarjalno, trudimo se prikazati ples kot odrsko umetnost, trudimo se, da ne bi predstavljali ples kot nek tekmovalen ples, ampak s tem, da se lahko izražaš samega sebe in posreduješ neko sporočilo na tak način tudi gledalcem. Otroci se bodo sedaj podali na počitnice, mentorice pa bodo delale naprej. Mi se pripravljamo za jeseni za nov projekt in sicer Krokarjev ples, s katerim bomo preko kulturne prireditve predstavili sodobni ples naši javnosti. In ne samo plesno društvo Krokar, ampak bomo povabili tudi ostale izvajalce, ustvarjalce. In dogodek bomo pa zaključili z vsesplošnim plesom in bomo vse metličane pozvali, naj se nam pridružijo, da dejansko zaplešemo vsi skupaj. Ta plesni dogodek načrtujejo za konec poletja, potem pa že sledi nova plesna sezona. Zato že zdaj vabijo vse, ki jih zanima ples, da se jim pridružijo. Dobrodošle so tudi nove mentorice z novimi idejami, pravijo v društvu, kjer sicer med plesavci pogrešajo fante. No, lani smo imeli enega, leto so sta že 2, naslednje leto mogoče že 3. Še ostajamo v Metliki. V tamkajšnjem Belokranjskem muzeju so, tako kot mnogih slovenskih galerijah in muzejih, pripravili muzejsko noč in obiskovalcem široko odprli vrata njihovega muzeja. Odziv je bil dober, se si je veliko ljudi ogledalo njihove stalne muzejske zbirke in razstave v Kambičevi galeriji. Osrednji dogodek večera pa je bilo odprtje razstave Metlika 7 refleksij, s katero so se muzealci pridružili letošnjemu praznovanju 650-letnice potrditve mestnih pravic Metliki. Mi pa nekako vemo, predvsem zgodovinari, ki se s tem še več ukvarjajo, vemo, da je Metlika starejše mesto, da je bilo vsaj že leta 1323, verjetno še malo prej. In ker se naglo bliža 700 leti enega najstarejših mest na Slovenskem, smo si zamislili, da izberemo 7 metliških tem, tistih, ki nekako to mesto najbolj zaznamujejo. Gre torej za simbolni pomen. 7 stoletij, 7 tem. Nekako prva tema, novi trg Metlika, vseeno smo morali opredeliti začetek nastanka tega mesta. Naslednja tema so metliški sejmi, potrjeni že v privilegijih, tako da stoletja dolgo spremljajo to mesto in je znano po njih. Naslednja tema je metliški ceh, trgovci in obrtniki, prav tako zgodba sega stoletja nazaj, potem metliško obredje, tudi potem je Metlika znana, da se plesi, ki jih že dolgo plešejo, imenujejo s tem imenom.
Potem so metliška društva številna, izbrali smo mogoče samo najstarejša. Potem je metliška Črnina, seveda zopet ena metliška posebnost. Tu smo malo spregovorili o gospodarstvu tega mesta in nazadnje še par besed o zaslužnih metličanih. Napisali smo tiste pokojne, ki so zaznamovani v slovenskem biografskem leksikonu in v enciklopediji Slovenije. Zanimivo, da ni nobene ženske, ampak ko bo naslednjič delan ta seznam, bo gotovo daljši in prepričana sem, da bojo na njem tudi ženske. Med župani in predsedniki občine Metlika, ki so jih prav tako predstavili na razstavi, pa je bila doslej le ena ženska, Renata Brunskole, ki je skupaj z župani, ki so vodili metliško občino od leta 1986, tudi odprla razstavo. Tako pa je zvenelo še eno odprtje na metliškem grajskem dvorišču. Folklorna skupina Ivan Navratil je namreč odprla tradicionalne mednarodne poletne kulturne prireditve Pridi zvečer na grad, ki jih tradicionalno začenjajo z muzejsko nočjo. Pripravili pa smo seveda za celo poletje. Do 28. avgusta bodo potekale prireditve. Velik program, kar 17 prireditev. Program je zelo pester, raznolik, mislim, da bo vsak nekaj našel zase. Prireditve in koncerti se že vrstijo, stopnina pa je tudi letos simbolična. Veliko prireditev je tudi brez stopnine, potem pa je 5 ali 7 evrov, le ena prireditev 10 evrov. Tako da omogočimo obisk čisto vsem. Sponzori nam kljub težkim časom ostajajo zvesti, za kar se jim najlepše zahvaljujem. Za konec tokratnega belokranjskega obzornika pa smo prihranili še napoved 52. jurjevanja, ki se jutri zvečer uradno začenja v črnomaljskem mestnem jedru. Prireditve pa se že vrstijo, tudi nocoj. Že včeraj so v starem mestnem jedru odprli več razstav. Danes popoldne je tam zvenela koncertna glasba. Jutri pa bo pestro že od jutranjih ur. Staro mestno jedro nam omogoča izvedbo dosti bogatejšega programa, omogoča nam organizacijo več prizorišč hkrati. Predvsem pa želimo obuditi promenado v Črnomlju in oživiti staro mestno jedro. Se pravi, želimo izkoristiti vso infrastrukturo, ki v starem mestnem jedru je. Tu govorimo od galerije do muzejev do gostinskih lokalov. In vse za 3 dni dahniti staremu mestnemu jedru tisto podobo, ki ga je imelo v starih časih in ki upamo, da se bo povrnila. Ta glavna cesta bo zaprta od petka ob 9. zjutraj do noči iz nedelje na ponedeljek do 1. zjutraj. Celotno mestno jedro in predvsem glavno ulico bodo jutri spremenili v galerijo na prostem. V društvu Smen na placu se odločili očistiti izložbe praznih trgovin in jim vrniti malo življenja. Lotili so se projekta. Poslikave izložb, da so aranžirane same izložbe, da so predstavljeni izdelki, hkrati za delavnicami, nekako to dobi eno tako skupno celotno sliko, ki bo potekala skozi mestno jedro, se pravi od Suhega mosta pa do glavnega mosta na drugi strani Črnomlja. Ker želimo, se pravi, staro mestno jedro pretvoriti v mestno promenado, vabimo obiskovalce, da se sprehajajo po mestnem jedru, odrobu pet, se pravi pet večjih glavnih prizorišč,
in potem se bodo sprehajalci oziroma gledalci lahko sprehajali med glavnim odrom, malim odrom, obiskovali različne delavnice, ogledali si različne galerije, se preizkusili mogoče tudi v plesih tujih, se pravi tujih plesih, katere bodo organizirani s tujimi folklornimi skupinami. Nekako pripravljamo celodnevno dogajanje in da se bodo obiskovalci cel dan aktivni bili v Črnomlju. V večernih urah pa jih čaka bogat folklorni program. Kot mednarodni folklorni festival in pa hkrati lokalna srečanje folklornih skupin, bomo gostili 5 folklornih skupin iz tujine. Gre za folklorno skupino iz Korka, iz regije Kirov, skoraj pri Uralu iz Rusije. Potem folklorno skupino iz severa Španije, Jour de Oktober, se pravi iz Asturiasa. Akademsko folklorno skupino iz Niša, iz Srbije. Nastopili bodo tudi tukaj ena izmed boljših folklornih skupin iz Hrvaške, to je Markovec iz Zagreba, ter pa celjska folklorna skupina. Od domačih folklornih skupin, se pravi belokranjskih, se jih udeležuje Jurjevanja 6. Po končanem večernem programu pa bodo za zabavo poskrbeli v centru mesta delujoči gostinci. Pomembno je to, da po sedanjih informacijah, razen redkih izjem, so prebivalci mestnega jedra to sprejeli za dobro. Se pravi, kar je izredno pomembno, ker vemo, da zadeva lahko uspe, če ljudje z njo živijo. In mislim, da tokrat tudi tako bo. Toliko smo uspeli strniti v zadnji belokranjski obzornik pred poletnimi počitnicami. Želim vam lepo poletje in brezskrbne počitnice. Kjerkoli že boste, srečno!